Torej, gospa ministrica, mogoče na začetku vprašanje, kako se ministrstvo za kmetijstvo nekako odziva na, na te korona čase, katere so nekako vaše oziroma glavne aktivnosti? Ja, mi pravzaprav že vse od začetka te krize oziroma razglašene epidemije budno spremljamo stanje na kmetijskem sektorju in tudi znotraj posamičnih panog na tem področju z namenom, da bi seveda zagotavljali prvič čim bolj nemoteno preskrbo prebivalcev za hrano in drugič seveda bdimo pozorno na tem, kaj se dogaja znotraj posameznih panog, kakšne motnje nastajajo, na kakšen način naši predelovalci doživljajo se pravi te motnje v sistemu, ki povzročajo različni ukrepi in pa sama nastala situacija. Predvsem se pa intenzivno ukvarjamo s tem, da iščemo ves čas takšne ukrepe, s katerimi seveda vplivamo na to, da bojo posledice te krize čim manjše. Jaz mislim, da se je v tem času tudi pokazalo, kako pomemben resor pravzaprav je kmetijstvo, kako zelo smo odvisni od tega, da v Sloveniji zagotavljamo čim večji delež lastne preskrbe s hrano, torej čim večjo samo oskrbnost. V tem smislu seveda se odpirajo tudi nekatera nova področja, ki v prihodnosti zaslužijo še toliko večjo pozornost, predvsem je to področje pridelave, rastlinske pridelave, to je zelenjave in pa sadja in pa seveda tudi področje prašiče reje oziroma prireje prašičega mesa, kjer bi seveda Slovenija v primeru kakršnihkoli omejitev pretoko blaga imela najprej težave. V okviru protikorona zakonov, tako prvega kot drugega, smo zato pripravili številne ukrepe, s katerimi blažimo te posledice in pomotnje, ki so v sistemu nastale in seveda tudi načrtujemo tako za tretji protikorona paket, kot tudi za vse nadaljnje investicije, ki jih bomo izvajali v okviru programa razvoja podeželja, takšne projekte, ki bojo v prvi fazi čim bolj dvigovali odstotek samooskrbe na tistih deficitarnih področjih in pa seveda tudi vzpostavljale čim bolj sinhrono in pa nemoteno delovanje znotraj preskrbnih verig na vseh področjih. Torej vse od pridelovalca pa do končnega deležnika, to je seveda trgovina in pa ne nazadnje naši potrošniki oziroma državljani Slovenije. Sami ste že nekako omenili, v tem času se je veliko poudarjal pomen lokalno pridelane hrane. Mislite, da so se zdaj nekako državljani zavedli pomembnosti tega? Jaz mislim, da je ta čas v bistvu zelo obudil to senzibilnost oziroma občutljivost prebivalstva in pa skrb za to, da je v Sloveniji čim več lokalno pridelane hrane, kar seveda je dobro. Vzpostavile so se tudi neke nove nakupovalne navade, veliko prebivalcev je postalo pozornih na to, kaj vse imamo v bistvu v tem trenutku na voljo v prodaji iz sortimaja lokalno pridelane hrane, kaj vse se da kupiti direktno na kmetijah, na tržnicah, tudi na slovenskih trgovinskih policah, vedno bolj pozorno gledajo in pa seveda tudi poslužujejo vse nakupa lokalno pridelanih izdelkov in jaz mislim, da ta čas, kolikor je težek za vse nas, torej tako za prebivalce Slovenije, kot tudi za pridelovalce, vendar daje neke pozitivne perspektive, na kakšen način v prihodnje obravnavati ta resor, kakšno pomembno vlogo v resnici imajo naši deležniki znotraj celotne verige, torej kmetje, živilsko-predelovalna industrija in pa vsi ostali, ki se v ta sistem vključujejo. In jaz mislim, da to velja vzeti predvsem v pozitivnem smislu, popraviti in ojačati tiste dele, ki v tem trenutku še niso dovolj stabilni in seveda tudi prebivalstvo se mora iz tega naučiti, da je pomembno, da tudi z nakupom slovenskih pridelkov in pa izdelkov podpiramo ne samo pridelovalca, ampak celotno agroživilsko verigo. Mi kot ministrstvo pa bomo seveda v prihodnje vse svoje resurse usmerjali v to, da podpremo tako domače pridelovalce, deležnike v verigi, promocijo slovenske lokalno pridelane hrane in seveda tudi vse tiste investicije, s katerimi bomo krepili posamične sektorje znotraj kmetijstva,
in pa seveda s tem jim dajali nek nov razvojni zagon, hkrati pa seveda povečevali odstotek samooskrbnosti tam, kjer je ta še precej nizek. Zaradi zaprtja mej so se kmetje nekako soočali tudi s pomanjkanjem sezonskih delavcev. Kako je zdaj na tem področju? So rešitve blizu? So se državljani javili za pomoč? Ja, seveda je ta kriza dala, odprla tudi ta problem sezonske delovne sile, ki je v preteklih letih ali pa celo pretekle v nekem daljšem obdobju po večini prihajala iz drugih držav. Večinoma so bili ti delavci najeti za dela na področju hmeljarstva in pa nekih sezonskih obiranj, tako jagoč, parvljev, predvsem v tem rastlinskem delu. Seveda je bilo moteno tudi to področje. Do trenutka, dokler je bila celo nekako omejitev prihoda teh tujih delavcev, smo seveda poskušali najti najbolj primerno rešitev, ki bi bila v tem času izvedljiva in tudi na naše precejšnje presenečenje je velik del Slovenk in Slovencev pokazal interes po tem, da pridejo pomagati kmetom, torej javili so se popolnoma različni deležniki od študentov, družin, brezposelni, do tistih ljudi, ki so v tem trenutku zaradi nedelovanja posamičnih panog mogoče na čakanju in v nekaj dneh od 4 do 5 dni smo dobili več kot 500, se pravi, interesentov, ki so želeli oziroma v tem trenutku že pomagajo na kmetijah. Jaz mislim, da je to pomemben vidik tudi za naprej, kajti na ta način smo tudi našim pridelovalcem oziroma iskalcem teh del dali vedeti, da tudi v Sloveniji je delovna sila, ki si želi pomagati pri pridelavi in pa predelavi živilskih izdelkov in pa kmetijskih pridelkov. In jaz mislim, da je nadaljevanju predvsem potrebno veliko truda vložiti v to, da bomo spostavili takšen sistem, ki bo tudi dolgoročno funkcioniral in seveda dajal našim kmetom možnost, da se poslužujejo tudi domače delovne sile. Danes zjutraj smo lahko po Sloveniji pred bankami opazili vrste ljudi. Upokojenci so namreč danes dobili izplačan enkratni solidarnostni dodatek. Kakšen je podatek, koliko upokojencev je dobilo nekako ta dodatek, kolikšne so vrednosti? Ja, mi smo seveda v tem obdobju budno spremljali tudi dogajanje oziroma situacijo tiste najbolj rizične ali pa najbolj izpostavljene skupine, nad katero nekako bdimo oziroma posebno pozornost tej skupini posvečamo v stranki Desus, katere predsednica sem. In seveda glede na to, da ta skupina je bila nekako izpostavljena najbolj v tem obdobju, tudi najbolj ogrožena, smo seveda želeli priskočiti na pomoč tudi njim, glede na to, da so bili nekako odrezani ali pa onemogočeni normalnega življenja, posluževali so se različnih oblik pomoči, nekateri seveda prostovoljni, kakšno stvar je bilo potrebno tudi dodatno plačati, nakupiti dodatne količine hrane, dodatne količine tudi kakšnih zaščitnih sredstev, smo se odločili, da se zelo intenzivno prizadevamo, da za to rizično skupino in tiste upokojence z najnižjimi prejemki, to so prejemki pod 700 evrov, omogočimo tudi ta enkratni solidarnostni krizni dodatek, ki ga bo prejelo nekaj več kot 300 tisoč upokojencev, kar predstavlja približno polovico od vseh upokojencev v Sloveniji in sicer so današnjo pokojnino prejeli krizni dodatek, tisti, ki prejemajo pokojnine do višine 500 evrov v znesku 300 evrov, tisti, ki prejemajo pokojnine med 500 in 600 evrov 230 evrov in tisti, ki prejemajo pokojnine v znesku od 600 do 700 evrov 130 evrov enkratnega solidarnostnega dodatka. V drugem protikorona paketu smo še nekoliko dopolnili to področje in smo vključili tudi kmete in pa kmetice. To so tisti prebivalci Slovenije, ki bodi si ne prejemajo pokojnin, bodi si prejemajo kakšne dodatne socialne korektive in so ti izjemno nizki in sicer bojo ti prebivalci, torej, ki so stari nad 65 let, prejeli 150 evrov enkratnega solidarnostnega dodatka.
Veliko očitkov je bilo na to, zakaj upokojenci se v bistvu niso bili deležni nekih zelo velikih pretresov ali pa izpada prihodkov v tem obdobju, pa vendar to so rizična skupina, so izpostavljeni, potrebujejo v tem trenutku veliko solidarnostnega nekega obnašanja vseh državljanov do njih. Jaz mislim, da potrebujejo posebno skrb in zaradi tega mislim, da smo jim vendar s tem enkratnim s to enkratno denarno pomočjo prišli nasproti in da bojo te mesece, ki so nekako za njimi ali pa jih je nekaj še pred njimi, na ta način tudi lažje preživeli. Zakaj smo izbrali ravno 700 evrov? Pač potrebno je bilo postaviti neko mejo. Glede na to, da je to nekako blizu tistemu pragu revščine, ki ga v Sloveniji opredeljujemo nekoliko pod tem zneskom, smo se odločili, da tokrat postavimo to mejo, ki je blizu tej meji in potem seveda nekako poskušali znotraj tega intervala med 500 in pa 700 evri razporediti tudi ta solidarnostni dodatek. Mogoče še vprašanje za konec, kakšne bodo nekako prioritete vašega ministrstva v prihodnjih tednih, mesecih? Predvsem se v prihodnje osredotočamo na čim bolj normalno vrnitev oziroma čim bolj normalen tok celotne panoge, kjer seveda z izvedbo teh ukrepov, ki smo jih predvideli v prvi in pa drugi paket proti korona zakona, poskušamo čim bolj stabilizirati normalno delovanje sektorjev. V prihodnje se pa zelo intenzivno pripravljamo tudi na nek nov razvojni ali pa investicijski zagon, kjer, kot že omenjeno, želimo krepiti tista področja, ki so se še posebej pokazala kot izrazito nestabilna oziroma je odstotek samo oskrbe na njih nizek. Zato bomo v prihodnje vsa sredstva, ki so še na voljo, tako s programom razvoja podeželja, kot tudi iz naslova omenjenih zakonov, skušali usmerjati v to, da dvignemo predvsem rastlinsko pridelavo, torej postavimo rastlinjake, ki omogočajo izvensezonsko pridelavo, zelenjave in pa sadja, tudi vse tiste sodobne tehnologije, ki nekako blažijo možnost vpliva podnebnih sprememb in pa s tem seveda vremenskih pogojev, torej namakalne sisteme, sisteme za oroševanje, ki zaščitijo pred pozebo, protitočno zaščito. Želimo si ukrepiti tudi področje prireje prašičjega mesa, kjer bomo investicije namenjali v izgradnjo novih hlevov in pa seveda vseh potrebnih tehnoloških postopkov, ki bodo dvigovali samo oskrbo tudi na tem področju. Pozornost želimo predvsem usmeriti ukrepitev verig, tam, kjer verige že obstajajo, torej verige preskrbe s hrano in tam, kjer jih ni, predvsem deležnike pozvati k temu, da se v te verige čim bolj vključujejo, kajti vidimo, da te verige in pa stalni vzpostavljeni in pa dolgoročni pogodbeni odnosi so ključ do tega, da tudi v obdobju krize prihaja do čim manj izpada. Za ta namen smo pripravili tudi kar nekaj sprememb programov razvoja podeželja, s katerimi predvsem lajšamo postopke investicij in pa dvigujemo odstotek financiranja oziroma sofinanciranja iz naslova evropskih sredstev na maksimalnih 90%, da bi tudi s tem nekako prišli potencialnim investitorjem nasproti in jim čim bolj olajšali prihodnje investicije. Pripravljamo tudi zakon o samooskrbi, ki je nekako odgovor na zdajšnje stanje v kmetijskem resorju, hkrati pa je zdajšnje obdobje, se pravi obdobje te krize, ki jo je povzročila epidemija, še bolj odprlo in pokazalo potrebo na to, da Slovenija v prihodnje mora postati čim bolj samooskrbna država z dobro vzpostavljenimi in dobro delujočimi verigami. In jaz mislim, da je ravno sedaj tisti trenutek, ko ta zakon nujno potrebujemo in seveda potrebujemo tudi hiter akcijski načrt oziroma hitro izvedbo aktivnosti, kajti za prihodnje ne vemo, kdaj in na kakšno obdobje se bojo takšne in podobne krize še pojavljale in vendar mi moramo biti tisti, ki zagotavljamo kmetijskemu sektorju normalno delovanje, prebivalcem pa normalno preskrbo s prehrano. Gospa ministrica, najlepša hvala in uspešno delo še naprej.
Hvala tudi vam. Nasvidenje. Nasvidenje.